Ansambl Viharnik in Godot, za pečjo ste si pogledali. Daj ta fanta malo povedati, kako ste snemali videospot. Kje ste sploh snemali za začetek? Predvsem se moram zahvaliti turističnemu društvu Komenda, ki so nam dali prostor. Imajo eno lepo hišo, ki jo vzdržujejo v enem takem kmečkem stilu spred 50 ali pa več let. Oni so nam omogočili ta prostor. Pa še v bližini je čisto kakšen kilometer stran od sedeža našega ansambla. Se pravi, se je vse izteklo po pričakovanjih, ste dosti hitro posneli, brez komplikacije, kakšna anekdota nastala na snemanju. Kveče malo nam je dež ponagajal, no, pol v zadnjih kadrih, tako da drugega ni bilo. Ste zbrali tak čas, ne, letni? Ja. ni drugega. Aprilsko vreme, ja. Ja. Kaj imate torej v načrtu za letos? Kaj lahko pričakujemo od vas? No, še enkrat, predvsem, da spromoviramo ta videospot, pol se že kakšna melodija tudi pripravila, ne veš kakšno polko smo rekli, moramo užgati, posneti, pol pa upam, da čim več špilerije. Ne? Odlično, zdaj so se tak verjetno začele veselice, se je odprla sezona. Veselic, ja, se bo, ne, zdaj le z majem, se, ne? Se je počas odprla, no, se odprla. Tako da jaz vam želim ogromno igranja, ogromno uspehov, da boste še dolgo, dolgo na glasbeni sceni, pa seveda niste še danes rekli zadnje, ne, boste odigrali še tri vaše komade, vaše uspešnice, a bomo bolj poskočni danes, bolj ležerni, kaj ste si izbrali? Bomo bolj poskočni, ne? Pa nekaj vmes za presekati. Nekaj vmes, bolj počasno. V redu, Ansambl Viharnik, hvala, da ste bili moji gostje, da ste se odzvali po vabilu, da ste snemali videospot z nami, upam, da bomo še kdaj sodelovali in pa seveda vas kmalo vidimo na drugem koncu studija. Ja, mi smo zelo zadovoljni, no, z vašo hišo, tako lepo. Odlično. Hvala lepa še enkrat za obisk. Dragi veseljaki, vam še vedno ostane ta 2CD-ja, torej brez klica bomo pa imeli preko 2 SMS-a oziroma 2 klicatelja bosta dobila njihov CD Ansambla Viharniki, to je bil CD narejen ob 20-letnici njihovega delovanja, tako da pošljite SMS in 2 srečneža ali srečnici bomo nagradili z njihovim CD-jem, VSL presledek TV naslov glasbene želje, pripis CD in pošljite na 3737. Ja, dobro večer, evo nas, z vami smo Ansambl Viharnik in ravno prej smo predstavili lepo naš nov spot Godec za pečjo. Zdaj vas bomo pa probali malo zabavati po Viharnikovo. In naslednja skladba, ki bo, je Izgubljeni ključek. Se veste, dragi gospodje, kako se zgodi, če izgubite ključek od svoje hiše. Enkrat sem, enkrat jam, ko ide s doma. Enkrat gor, enkrat on, ko začne groma. Enkrat bolj, drugič manj, je vim se krivo, da doma čaka huda ženkica. Bolj za hic, kot za riše, enega spije, za denar nimo mako so odsmije. Jumpaj di, jumpaj da, domov zavije, kljuski brat, pa vas primi ga dobra. Ključek pa od kraljstva mojega, našo pot je iz žepa hlačnega. Skozi luknjo na tla zažvenketal in mi hude težave nakopal. Ključek moj, kaj brez tebe naj stvarim, preostane samo da pozvonim. Huda ura pač ne uide mi, jutri pa žepske koze krpam si. Pozvonilo, pa se nič, čisto nič ni premaknilo. Pravijo, da mu zdaj je odzvonilo, kočka pa že nozila je išla. Muzika.
Pravijo, da mu zdaj je odzvonilo, točka dva, že nosila je išla. Ključek pa od kraljestva mojega, našo pot je iz žepa tlačnega. Skozi luknjo na tla zažvenketal in mi hude težave nakopal. Ključek moj, kaj brez tebe naj stori, preostane samo, da pozvonim. Huda ura pač ne uide mi, jutri pa že s tekom se vrpam si. Ja, jo, takole se zgodi, če zgubiš ključek, žena te skos malo šraufa, koč pa hodil, koč pa bil. Ja, naslednja bo pa ena lušna, valček, rože z neba. Naša Sabina jo bo pa iz srčkom zapela. Padajo rahlo v moje naročje bile cvetice z neba. Cveti to pise hitro venijo, kot je ljubizen odšla. Sunce je grilo nama srci in rože pomlano se hvrst. Tvojo ljubizem zdaj ogladila zimska je prst. Moje srci lesljivo sledilo, ti je nasilo na laž. Da me iznival dan še bolj ljubi, znalo mi da doljubaš. K meni prihajal, dih je zastajal, sadi večinom sorej. Šopke rdičih rož mi prinašal iz seba njej. Sem rane celila prav potiho na skrivaj. Upanja ne zgubila, da še daj lahko bi ljubila kot predaj. In dobla pomlad je rož nasula prekrivaj. Spit nekdo me bo stisnil, spit nekdo imel me bo rad. Cvetice z neba, cviti dobi se hitro venijo, kot je ljubizen odšla. Sunce je grilo nama srci in rože pomladnev vseh vrst. Tvojo ljubizem zdaj ogladila zimska je pest. Sem rane celila prav potiho na skrivaj. Upanja ne zgubila, da še kdaj lahko bi ljubila kot tedaj. In topla pomlad je rož nasula prikrivat. Spet nekdo me bo stisnil, spet nekdo imel me bo rad. Spet nekdo me bo stisnil, spet nekdo imel me bo rad.
Evo takole, rože z neba nam je zdržja, boš da so rožce, kot grpa kapljce. Naslednja skladbica bo pa Kamnik naše mesto, tako da boste vedeli, dragi gledalci, od kje prihajamo. Kdor našega mesta ni kar videl mi, v pesmi te naši ga vabimo mi. Na ulice stare prelepe krasi in čuvajo strne gori. Na stali mogočni stoji stari grad, na malega gleda, ker nosi zaklad. Veronika čuva ga že dolge dni, legenda o tem govori. To je naš Kamnik, prelepo mesto, na širnem svetu ni lepšega. Ko na poti smo, nas čaka zvisto, le tu smo resnični, tu smo doma. Stoji in rado obiše ga mnogo ljudi. Na Veliko planino se pride od tod, čez pasje pečine gre pot. Kdor grad bo na Zabricah daj obiskal, mu lepem spominu bo vedno ostal. Tam slamo prekrite še hiše stoje in stare spomine vodi. To je naš Kamnik, prelepo mesto, na širnem svetu ni lepšega. Ko na poti smo, nas čaka zvisto, le tu smo resnični, tu smo doma. Ko na poti smo, nas čaka zvisto, le tu smo resnični, tu smo doma.